Najprej moram reči, no, da sem bil danes pravzaprav zelo zadovoljen, ker je občinski svet res večinsko sprejel ta dokument, ki je pomemben za nemoteno delovanje občine za leti 2017 pa 2018. Jasno, da bomo pa posvečali največ pozornosti infrastrukturi, ker jo dograjujemo, zdaj nadaljujemo v Kamni Gorici, in pa predvsem sanacije po te umeščeni infrastrukturi. In pa seveda en plan imamo tudi sanacije naših lokalnih in pa teh krajevnih cest, torej od 17 pa do 21. Tudi energetske sanacije, recimo vrtca v Radovljici pa v Kropi, bosta na sporedu. Potem so pa manjše pa toliko bolj pomembne stvari, ki bojo predvsem pločniki za pešce, varnost in pa seveda vsem zakonskim potrebam, ki nam jih zakonodaja narekuje. To seveda podpiramo, saj gre za dolgoletno investicijo in ne bi bilo vseeno, da tamle na vpadnici v Radovljico gledamo še naprej tist skelet. Seveda, konec koncev pa jo tudi potrebujemo, to knjižnico novo, se je stara, ni v funkciji, prvič ne lokacijsko, drugič pa moramo vedeti, da ja, knjižničari pač organizirajo poleg vse te izposoje oziroma osnovne dejavnosti, ki jo imajo, knjig organizirajo še 300 dogodkov na leto in mislim, da si res zaslužijo oziroma zaslužimo ta nov objekt. Drugač pa pač nekaj bo še manjših investicij, največ pač v ceste in vzdrževanje leteh. Za 2018 je pa pač trenutno predvideno samo 17 milijonov prihodkov, čeprav mislim, da se bo to še spremenilo, ampak vseeno mislim ja, da se bo kar precej naredilo glede na razpoložljiva sredstva.